schon eine Topir. Sam please die Mentor in Choreograf. Naša najmlajša skupina so trotinice, to so otroci stari od 3 do 5 let. Trotinice spoznavajo ples skozi igro in glasbo. Naše gridne mravljice so stare od 9 do 12 let. Naši kokoni se razvijajo od 13. leta dalje. Če si dovolj ustrajen in priden, si priplešeš člansko plesno skupino Optimum. V plesni šoli Netopir pripravljamo tudi predstavice in plesne zgodbice za najmlajše. Avtorskimi predstavicami gostujemo in potujemo po celi Sloveniji ter nastopamo za šole in vrtce. Dobite nas na Župančičevi 22, bivša trgovska šola Kranj. Vse informacije so na voljo na naši spletni strani ali na telefonski številki. Vabili in dobrodošli v Netopirju!